v pripravi načrt za zmanjšanje poplavne ogroženosti. Kaj najbolj žuli prebivalce krajevne skupnosti Uršna sela? Počitnice na konju. Lepo pozdravljeni. Slovenija je zelo vodnata država, a to svojo prednost premalo gospodarno izkorišča. V parlamentarni proceduri je ustanovitev krovne pisarne za gospodarjenje z vodami, da bo dosežena sinergija v različnih rabah te dobrine ter varovanju pred poplavami. Po jesenskih poplavah so se na Ministrstvu za okolje lotili kratkoročnih sanacijskih ukrepov, za katere so namenili 12 milijonov evrov in jih te dni zaključujejo. Sicer je v državi opredeljenih 61 z vodo ogroženih območij. Do konca leta bo narejen temeljni slovenski načrt zmanjševanja poplavne ogroženosti, ki bo določil teh 61 območij s čisto konkretnimi poplavnimi ukrepi in tudi valoriziral, koliko sredstva potrebujemo prihodnje v Sloveniji, recimo na 15-20 letih, z ciljem, da bi za 50% zmanjšali to poplavno ogroženost oziroma tudi same škode na teh območjih. Gospodarjenje z vodami mora hkrati obravnavati vse rabe vode, zato je nujna sprememba sedanje sektorske politike odločanja, pravi Behin. V parlamentarni proceduri imamo tako imenovano reorganizacijo področja voda, kjer bi želeli z ustanovitvijo Direkcije za vode v prihodnem letu zagotoviti krovno inštitucijo gospodarjenja z voda v Sloveniji z regijskimi izpostavami, kar bi drastično pripomoglo k zadovoljstvu vseh uporabnikov, kajti približili bi vse storitve in komunikacije in tudi izvedbo investicij in dogovarjanje investicij na regijskih nivojih, na teh 8 izpostavah. V Ljubljani bi le še kreirali politiko o varstvenih režimih, pitni vodi, zavarovanju voda, meddržavnem sodelovanju ter izdajanju dovoljenj za različne rabe. Treba je vedeti, da voda je vseeno dobrina, ki ni namenjena samo eni in v pametnem koriščenju se lahko doseže sinergije. Državno podjetje Infra, ki ureja vodno infrastrukturo ob savskih elektrarnah, želi v prihodnje postati upravljalec voda za vso državo. Infrik segment je veliko bolj ozek, specifičen in v tem segmentu ga želimo tudi v prihodnje razvijati, mogoče ne samo na nivoju spodne Save, ne, ampak seveda to znanje prenesti tudi na širše območje. Bojazni, da bi se naših vodnih virov polastile multinacionalke, naj ne bi bilo več, je povedal evropski poslanec Franc Bogovič. Direktiva, ki je bila v obtoku, da bi bili odprti razpisi tudi za vodooskrbo, ko bi šlo za vrednost nad 5 milijonov evrov, je evropsko in slovensko javnost zelo razburila. Enostavno je bila takšna uredba zavrnjena in v Evropi se zavedamo, da je voda naravna dobrina, s katero mora, ki mora biti javna in s katero se mora tudi razpolagati občine, država, ne pa neke multinacionalke. Tako da na tem področju ne vidim nobene bojazni. Ministrstvo za okolje in prostor ta mesec začenja z delavnicami o rabi vode s poudarkom na sodelovanju vodarskega in kmetijskega sektorja. V Sloveniji bi bilo namreč možno za kmetijsko rabo namakati 200 tisoč hektarov, namakanje pa je urejeno le na 8 tisoč hektarjih. V novomeški krajevni skupnosti Uršna sela, ki obstaja 40 let, je po zadnjih podatkih 780 prebivalcev. V minulih letih je bilo na tamkajšnjem območju kar nekaj postorjenega, pravijo v svetu krajevne skupnosti, a je potreb in želja tudi v tem mandatu veliko. Začenši s celovito obnovo zadružnega doma na Uršnih selih. Gradbeno dovoljenje za obnovo 60 let stare stavbe, v kateri so bili nekdaj pošta in trgovina ter stanovalci, že imajo, pravi predsednik sveta krajevne skupnosti Milivoj Golič. Ta postopek se vlekel že skoraj 5 let. Problem je bilo lastništvo, ker ni bilo urejeno. Nekaj so lastnikov bila zarija, potem zemljišče okoli zadružnega doma ni bilo rešeno, tako da zdaj je to urejeno. Lastnica stavbe je zdaj občina. Člani različnih društev in krajani pa med drugim uporabljajo večnamensko dvorano, ki je v zelo slabem stanju. Se bojimo, da tudi lahko pride do kakšnih poškodb in ker ta dom je, dejansko nima plošče, to so še stara gradnja. Tako da pričakujem, mi smo predvideli v teh gradbene dovoljenju po naših načrtih, da bi tu bila večnamenska dvorana, potem bi tukaj imeli prostor za otroško varstvo.
Vrtec je namreč zaprt že dobrih 15 let. Pridobili bi še knjižnične prostore, strelišče ter pisarne za društva. Golič upa, da bi v tem mandatu vsaj začeli delati na tem projektu. Manjka sicer tudi javna razsvetljava ob domu, prav tako bi radi na Uršna sela pripeljali optiko in zgradili kanalizacijo. Še pomembnejši pa je vodovod, ki si ga želijo na višje ležečem Ljubnu. Gor kar neki ljudi še stanuje, so hiše useljene, vikendi useljene in ljudje še zbirem. Pač preživljajo iz vode in iz vodnjaka. Ne? Tako da to je največja pomankljivost za ta naš kraj Ljube. Ne? Velika težava je tudi železniški prehod na Lazah. Kaj tam se zgodi, da so rampe spuščene tudi po 20 pa do pol ure. Ko vlak gre iz... To je en od redkih prehodov v Sloveniji, da ko vlak prihaja oziroma ko odhaja iz sosedne postaje, da mora biti rampe spuščene. In to je zjutraj, kolone so dolge tudi po 100-200 metrov. Po zagotovilih pristojnih na slovenskih železnicah, tako Golič, naj bi to končno začeli reševati, zato prihodnje leto pričakujejo postavitev avtomatskih zapornic. V krajevni skupnosti sicer načrtujejo tudi ureditev otroškega igrišča, ta hip je v postopku sprememba namembnosti zemljišča. Prav tako bi radi posodobili balinišče na Makutah, ki so ga lani legalizirali, a morajo tam še marsikaj postoriti. Na Trebelnem bodo do konca tega meseca energetsko obnovili tamkajšnjo podružnično osnovno šolo. To je prvi korak k zagotavljanju boljših pogojev, sicer pa imajo na občini Mokronog Trebelno tudi dolgoročne načrte povezane s tem šolskim objektom. Radi bi namreč zgradili telovadnico. Energetska sanacija stavbe je bila nujna, saj je bilo dobrih 40 let staro stavbno pohištvo precej dotrajano, pravi župan. 72. leta je bila ta šola zgrajena in od takrat je bila res da obnovljena streha in pa prizidan en del še v nadaljevanju te prvotne stavbe zaradi povečanja kapacitet prostorskih, medtem ko stavbno pohištvo je ostalo tako, kot je v tem starem delu. Dolgoletna želja tamkajšnjih prebivalcev pa je izgradnja telovadnice. Na občini so jo že večkrat poskusili uvrstiti med projekte, končno pa naj bi jo zgradili v tem mandatu, je optimističen Mavar. Mene osebno to zelo mori, če tako rečem, kajti otroci imajo telovadbo, tisto uro, telesne vzgoje, kar na hodniku, s tem motijo ostale otroke pri pouku. Celo tega smo se posluževali, da smo peti razred vozili v Mokronog, v to novo telovadnico, ampak to ni to. Prihodnje leto bi radi pripravili projektno dokumentacijo, v letih 2017 in 2018 pa telovadnico tudi zgradili. Sočasno bi radi dozidali še vsaj dva prostora, eno učilnico in jedilnico z razdelilnico hrane. Zdaj jejo kar v svojih klupih. To pa je problem. Ne? Hrana na mizi, potem pa hrano dol, pa zvezka nazaj na mizo. Sej pravim, en kup je takih argumentov, ki nas dobesedno prisiljujejo k temu, da moramo o tem razmišljati in da se bomo maksimalno trudili. Projekt bodo po vsej verjetnosti morali zgraditi z lastnim denarjem. Na pomoč države ne bodo mogli računati, dodaja župan. Gre sicer za podružnico, ki živi in diha s krajem. Tim učiteljc zelo, zelo živi s krajem in za kraj. Ravno, kar se dokazuje ravno skozi te kulturne prireditve in te dogodke, ki jih šola, učenci in ta tim organizirajo in izpeljejo. To šolsko leto je podružnico obiskovalo blizu 60 otrok, prihodnje leto pa jih bo še okrog 20 več. Cerkev Svete Marijete na Potovem vrhu v novomeški krajevni skupnosti Mali Slatnik, ki sega v daljne leto 1581, bo kmalo zasijala v novi preobleki. Vsako tretjo nedeljo v mesecu bodo tako verniki še z večjim veseljem prihajali k maši. Cerkvico, ki je na začetku sodila v župnijo Šmihev, so nazadnje temeljito obnovili pred 30 leti, pojasnjuje sosed in mežnar Janez Železnik. Zvonik pa ni bil takrat, ne? Zato je tudi zdaj bil v zelo slabem stanju, ne? Ko so krovci razkrili, smo se kar čudili, kako je moglo to sploh še pokonstati, ne? Da ni dokaj prišlo. Ne? Smo se pa odločili, da bo zdaj, kaj zvem, malo boljš naredili, da bomo dejali bakar gor, da bo to ostalo in cajta, da bo mir, ne?
Obnova, vredna približno 30 tisočakov, je stekla na pobudo novomeške župnije Sveti Lenart. Ja, narejeno je bilo že kar precej, torej omenil sem, da so menjali odstrešje. Najprej so mislili, da bo kakšen tram gnil, ne, tukaj na zvoniku, pa se je potem pokazalo, da je v glavnem vseh 8 tramov bilo potrebno menjati. Zatem so streho zvonika oblekli v baker in ga prepleskali. Zdaj pa sledita prekritje ostrešja in ureditev odvodnjavanja. In za 19. julij, dan pred godom Svete Marjete, načrtujemo že slovesni blagoslov tej del. V obnovljeni cerkvi se bodo verniki odslej bolje počutili, je prepričan frančiškanski pater, eden od 4 duhovnikov, ki tam mašuje. Slabo je bilo, ne? Ja. Zdaj bo pa lepo, ne? Pred 30 leti so sicer opravili še več del kot tokrat. Odstranili so namreč ves omet, obnovili ostrešje in streho na novo prekrili, povečali so kor in pobelili notranjost cerkve, ki so jo slovesno blagoslovili leta 1985. V prihodnje pa bodo morali stene vnovič prebeliti, saj jih je že načel zob časa. Na Sevnem v teh dneh poteka tabor, kjer otroci preživljajo prav posebne počitnice, poimenovane Robin Hood počitnice. 15 otrok, starih med 8 in 15 let, spoznava življenje s konjem. Nekateri so se z lihoprstim in kopitarjem srečali že večkrat, drugi pa si prve izkušnje z njim šele nabirajo. Na prisotnost bivanja v naravi nas opominjajo šotor, sledi ognja in sušenje oblačil. Mentori jih kmalu po 7 zjutraj zbudijo, saj je pred njimi dolg dan, poln dejavnosti. Dobro jutro. Vstajat, zajtrk je na mizi. Kako je spet v naravi, v šotoru in na slami? Mal ni lih udobno, ampak je v redu spet na slami. Lušan je, samo mal tako, pol mehko je, pa v sonej je v redu. Tako, noč je malo tako bolj strašna, ampak se je bolj v redu. Po zajtrku pa jih že čakajo opravila v hlevu, kjer očistijo in osedlajo konje, pri delu pa jih spremljajo sezonski hlevski prebivalci. Otroci tako do poldneve preživljajo na konju. Meni je všeč, tako veliko noga se naučim, s konji sem, tako da meni je odlično. Po končani ježi pa? Gremo nazaj, jih spucamo, očistimo, stuširamo, shladimo noge in pa spravimo v hlev. V okviru tabora imamo še ustvarjalne delavnice. Potem enkrat v tednu gremo na bazen v Dolenjske Toplice, potem čaka nas čolnarjenje po reki Krki. Tako otroci kot živali, poleg konjev sta v njihovi družbi tudi Bevi in Simba, v teh dneh težko prenašajo vročino. Po vročini smo večino hlevo, ki je mrzlo, ali pa v šotoru, ali pa v senci, kakšni pa počivamo. S taborom, ki ga pripravljajo v zavodu Pegas, želijo otroke povezati z naravo in jih med drugim naučiti veščin, kako preživeti pod milim nebom. Videli so, kak je zakuriti ognjo v naravi brez žigalnika oziroma žigalic, kaj se v naravi najde, da lahko poješ. In poizkusili so nekaj, kar ni ravno običajno na jedilniku, kobilice. Kakšen okus imajo kobilice? Ogaben. Ne bi poskusila še enkrat? Ne. Meni je bilo okus po sravi špargljih, sem da mi pol v grlu začel peči, da ne vem zakaj. Tako je dobro okus je. Okusi otrok so torej različni, a enotni so, da je na taboru lepo. S to počitniško novico se za danes od vas poslavljamo. Lep večer in nasvidenje spet jutri.